Ej, če pa kaj ne maram, so pa to te jesenski deževni dnevi. Vse je dobro takrat, kaj je sonce, tudi če je malo bolj mrzlo, pa tole je pa grozen sploh, če je treba posneti kakšen test. Danes je tukaj za mano turnejo custom, Ford nama ga je posodil na test in cel teden ga praktično že naliva, tako da je v bistvu danes zadnji dan, kam ima sploh opcijo kaj posneti. Tako da zdaj počas šibam po Primoža, pa bomo videli, kaj nam rata. Drugač pa, pazi to. Zdaj, lahko končno vidim, kako zgleda, če bi imel v tej garaži še kombi zraven avta in še zmer je res ful placa. Pa še tlele od spredi ga pokažem, mislim, men je tale kombi z novim dizajnom res wow za pogledat. Takole, pa gremo. Via Idria. Oh, volan je že topo, to je vrhunsko. No, med vas v tem čudovitem deževnem vremenu končno najdla en plac, ki je suh in jo ta dež zunje ne bo motil. Z nama je novi turnejo custom in če ga primerjamo s predhodnikom, tu je Fordova čist neka druga igra, totalna upgrade. Pač ne moraš ga primerjati s prejšnjim, res je bel uglajen, bel je tak prestižen. Ja, meni se zdi nasploh ful težko nekaj pametnega narediti s kombijem, da bo drugač, da bo sveže, ampak tle se pa moja oba strinjava, da je Fordov res ratal nekaj ful fajnega. In tudi v tele črni barvi res zgleda tak malo bolj, kako bi rekel, luksuzen. Prva stvar, tele nove LED luči z novim LED podpisom, na sredini je tudi kromirana letvica, zdaj pri električnem pride pa tudi LED bar, tako da je pol ta LED podpis čez celotno širino sprednjega dela. Pa seveda tudi celotna maska je nova, pa po količini kroma tukaj spredi lahko sklepamo, da gre za opremo titanium. Ok, zdaj če smo že pri zadnjem delu, pač najbolj izstopajo tele zadnje luči, ki so tak malo bolj zatemnjene v hiši, pa tak poseben dizajn. Meni so res luštne, to je, ker naredijo avto malo bolj, oziroma kombi naredijo lih tako malo bolj drugačen, ni tistih tipičnih, kišnih visokih, tako da to so zelo dobro naredili. Tale turnejo napis tukaj po sredini haube, Fordov znak. Pa ima tudi opcijo, se pravi dodatno oprema, imaš tudi tiste električne kluka, kar mislim, da je pri takmu kombi oziroma če tu ali družinski ali potovalni ali kukorkoli vzameš, se splače vzeti. Je pa črna barva taka, da zelo rada skrije kakšne linije in sploh na stranskem profilu se jih zdaj zelo težko vidi, ampak tele od sprednjega dela od luči do zadnjega dela se potegne kar nekaj linij, ki naredijo avto tak malo bolj dinamičen. Tukaj imamo seveda tudi ogromna ogledala, ki so dvodelna, tako da tudi lepo vidite spodaj par kolesu, če ne drugega med parkiranjem, da ne zadanete kakšnega robnika. Pol imamo tukaj 17 palčna platišča, ki so serijska pri titanijumu, je pa prvič na voljo pri Fordu, da lahko doplačate tudi za 19 palčna in te feltne, ki so v bistvu tudi na samem katalogu tega kombija, ja, z njimi pa res zgleda, mua. Pa meni so všeč tisti kombi, ki imajo v bistvu dvojna bočna vrata, se pa na vsaki stran, da lahko sem skuz smukneš, če je treba. Tale ima sicer navadna, ima pa tudi opcije, se pravi električnega odpiranja, pa tudi za soft close, se pravi pripomočka pri zapiranju bočnih vrat. Zdaj pa je že skrajni caj, da greva noter, ker mene zebe, ta mokrota mi nič ne paše, tako da itak glavne stvari tega kombija se zgodijo noter. Ja. Takole bi se pa lahko navadil. Ne bilo slabo, ja. Dejansko pač je bistvo kombija notranjost in njegova prostornost pa funkcionalnost. Vsi ti sedeži, se pravi drugi in tretji vrsti, so samostojni, pomični, se pravi naprej, pa nazaj se lahko zapileš, pa po naklonu je tudi nastavljiv, da te malo rukne. Pa lahko jih tudi obrneš? Tudi lahko, ja, se pravi, da imaš kakšno kaj konferenčno postavitev. Tisto je tako malo zanimivo zavideti. To pa da se jih tudi podreti, tako da imaš kakšno misco. Pa nasploh je okrog en kup odlagalnih površin, v vratih, pa potem tam pred sedeži, pa tamle spodaj vidim dva USB-C priklopa, pa tle zaca jih prej videla. V bistvu je to res ena mini potovalna pisarna, ali pa kemper, ali pa karkoli si v bistvu lahko zamisliš in narediš pač neko konfiguracijo. Tukaj imaš še avtomatska klima, ne? Ja, še za drugo vrsto. Tako da si sam lahko malo reguliraš, pa lučke, pa zračnike in pač tudi sam prostor za noge. Zdaj recimo tale vrsta je čist pomaknjena nazaj in praktično jaz lahko stegnem noge. To je vrhunsko, pa s tem damo potem ta vrsta še vedno dosti prostora, pa tudi še nekaj prtlažnika ostane. Če rabite pa več prtlažnika, lahko pa vse zgurate bolj naprej.
Pa imate več prtlažnik ali pa kakšno vrsto vzamete ven. To pa čisto dobra ideja. Pa nekaj in... sem še opazil, en premium paket ima tudi ogreva na sedeža v drugi vrsti, se pravi, tudi v bistvu malo luksusa za zadnje potnike. Ne prav zadnje, ampak za sredinske, ajde. Nekaj je. Če greš na smučanje, da se lepo malo pogreješ. Tle imamo zdaj seveda ta dva okna, sta v bistvu tako se odpirata na kip. To je pa to, no, mislim, opcije ogromno, tako da meni se zdi tole zelo tak prijeten prostor za sedeti. Pa še en tak bombonček je, če si bel kakšen fan za kakšno glasbo pa musko, imaš tudi Bang & Olufsen ozvočenje. To je kar tak lušten dodat, ker so se že malo razvadila v Fordovih avtih. Ja, pa panorama. Tudi to je opcija. Tudi to je opcija. Sicer ta je nima, ampak ok. Zdaj pa, evo, kaj imamo tole misco tle, jaz mislim, da je čas, da mi dva malo pogledava malo za nazaj. Letos, kakor sem gledal, je že 8 let, odkar objavljava. 9 let, odkar objavljava na cestnega dirkača na YouTube. 9 let je že od prvih vlogov in te so bili iz Frankfurta. Ja. Se spomneš? Se spomnim, ker smo bili prav mulci. Ampak... Mi dva sva delala že prej, sva objavljala na spletni stran, sicer bel sem besedilo pa foto gradivo. Takrat v Frankfurtu se je pa začeli ma bel tu kazati, kam bo šlo naprej. Prvi video, naša prva, v bistvu, kada je rekel ekskurzija, ko smo šli v Frankfurt, kjer je otroci smo bili, to je nora. Pa res smo bili prav mladiči. Mladiči. Se spomneš, s čem smo šli? O ja, se spomnim, težko, da se ne bi. Šli smo z bratovim Leonom, ki ima zdaj že nekaj čez 300 tavžnih kilometrov, še zmeri deha, še zmeri brca in po mojem bo še kar lep cajt. Neverjetno. Pa ja, takrat smo, ja, avto smo si sposodili, hotel smo blokirali, čist nekaj na blef, dobili smo dejansko novinarske karte za sejem. Prav lep dopis vo naredilo. Ja, celo, mislim, orang si se potrudil. In meni je bilo najbolj noro, ko smo z enim tankom prišli praktično skoraj do zadnje postaje, pa smo tankali in pa smo rekli, ne, se ne bomo šli spat, gremo mi rajši v trgovine zdaj malo, pa bomo kar preskočili eno noc spanja. Ni še bil stanovanje pripravljen. Smo imeli malo kasneje in pa smo šli v bistvu v en park, ali ne? Ne, v trgovine smo šli. V trgovine smo šli, ja. V trgovine, ja. Direkt. In pol v bistvu se ta potep smo razdelili na koliko? Na 5. Mm-hmm. Ja, na 5 video. In pa se spomnim, da smo šli, smo rekli, bomo šli pa zdaj za pol urce počivati, pa smo pa zaspali do skoraj do naslednjega dne. Pa se spomniš, kaj se je naredil v parkirni hiš? Spomnim, ena feltna je dobila eno... Lepotni vriz. Ja, mislim, en spomink. Pak ja, pa smo šli pa v Frankfurt in to je to, sej, tisti, ki ste videli vsaka čas, da že to kdo gledate, ampak, ja, no, mislim, 9 let je pa že kar lepa doba, no, tako da... V bistvu, avti, ki so bili hor predstavljeni, se zdaj že stari. Ja, no, glavno, drugače pa takole, laptop, super, pa še semle, tako da je to res ena taka fajn mobilna pisarna. Zdaj pa po moje caj, da se mi jo še kam zapeleva. Pa bom jaz rekel, tako kot v starih cajtih, ki sem imela malo več časa, greva nekaj pojesti. Ja, v kombiju. Ne v kombiju. Zdaj, cel point tega, da imaš kombi, je pa tudi to, da lahko iz zadnjega dela nemoteno prideš pol tudi na voznikov del. Sploh, če zuni pada dež ali pa če grete smučat, lepo parkirate na parkirišču, skočite zadaj, se v toplem in suhem okolju oblečete, obujete in pol šibate naprej. Zdaj pa, poglejmo si tole notranjost. Prva stvar, ki bo sigurno vsem padla v oči, je to, da je ta volan zdaj veliko bolj kockast, kot prej. Ni več tist klasičen v krogu in mora reči, da jaz sem se ga zelo hiter navadil in mi je zelo všeč. Potem pa druga stvar, pa tale del tukaj, se pravi voznikov zaslon je digitalen in pa potem tudi tale del tukaj s sync sistemom je zdaj zelo velik. Tukaj imamo potem tudi par fizičnih tipk za vozne profile, za tele asistenčne sisteme, parkiranje pa hiter dostop do klime. Tukaj imamo potem tudi tipko za ročno zavoro in pa ročica avtomatskega menjalnika je v bistvu zdaj tale ročka tukaj. Vse ostale kontrole, ki hrapte na ročki, so pa na drugi strani, se pravi luči, žmigavci, brisavci in take stvari. Pa seveda pa je tudi tele klasične tipke na volanu za radarski tempomat in take stvari. Všeč mi je tudi tale del tukaj. Tlele imamo za dva cup holderja, potem pa še en tak žepek, ki se odstran in tukaj je v bistvu prostor za nosilc za telefon.
mislim, da pride zraven, sicer jaz ga nisem najdel, da bi probal, ampak okay. Tukaj na armaturki imamo potem še dva predala, tako da praktično po tem kombiju imate ogromno enih prostorčkov, kam lahko odložite vse svoje stvari, še tlele gor vidim. Paketi opreme si po vrsti sledijo takole, najprej imamo Trend, potem Titanium, tako kaj je ta, pa še Titanium X, pa Active. Active vsi vemo, da je un, ki ima še plastične obrobe, pa malo plastične zaščite spodaj, tako da je, rečemo, da terensko malo bolj zmogljiv. Je pa zdaj po novem tudi možno štirikolesnega pogona, ampak o tem bo Primož malo več povedal. Pol je pa tudi tukaj eno malo morje dodatne opreme, ki jo lahko dodate k temu kombiju, da rata v bistvu še malo bolj tak, kako bi rekel, podoben avto, oziroma da ima vse, kar ima tudi klasičen avto, tako da tle res ni kompromisov. Tako, kot sva že prej rekla, boljše ozvočenje, prilagodljive LED luči imate, radarski tempomat, vse te asistence, od blind spot asista, lane asista, sprednji nadzor prometa, parkirna kamera, tudi opcija je 360 pogleda kamer, tako da tukaj stvari ne zmanjka, no. Praktično mislim, da vas prej finance ostavijo kakor pa možnosti. Pisana je tudi paleta motorjev, ki jih lahko zbiraš za ta Tourneo Custom. Imaš se pravi 2-litrske dizelske opcije, pa imaš pa še hibrida, pa kasneje pride še elektrika. Hibrid je priključni, ima 232 konjev, tako da je kar lepa številka, se mi zdi za en tak kombi. Pa imaš pa dizle, se pravi imaš 136 konjev, 150 konjev, pa 170 konjev, tale najin je 170 konjski. Andraž ga lih malo več vozil, je rekel, da je fajn skuč, da se mu ne zdi, da bi kaj manjkal. Tudi poraba je ful lepa, 7,8 litrov je mu. Vse pohvale, Andraž, on je itak že znan po temu, da je bel, mislim, ne da je bel, da je lahko varčen vuz in s tem marskoha tudi razjezika, ima kar take zanimive nizke porabe in se pa sprašuje ali, kak ti tu rata, ti sploh ne vziš hiter, ampak pač moraš imeti tak noha z občutkem, se temu reče. Ale naj nima 8-stopenski avtomatski menjalnik, imaš pa tudi 6-stopenski ročni menjalnik, kar se mi zdi, prije je prav sploh pa tistih 136 pa 150 konjskih, tako da opcij imaš polhen, že pri samo kombiju lahko zbiraš tistega z kratko ali pa z dolgo medosno razdaljo, pa imaš ti pakete opreme, ki ti že prej Andraž naštil, tako da mislim, da vsaka išče kombi bo v Tourneo Custom najdel nekaj, kar ne mu odgovarja. Imaš pa še en tak zelo fin dodatek, ki po moje smo ga veseli vsi, oziroma sploh tisti, ki so že prej imeli Tourneo Custom. Zdaj pa nove imaš tudi opcijo štirikolesnega pohona, sicer je sem pri temu ta močnejšem motorju, ampak nič hudega. Prav pride, se mi zdi, da je tukaj kar malo manjkal, zaradi tega, ker v bistvu konkurenca, se mi zdi, da je lih na ta račun prodala malo več kombijev, tako da je zdaj pa Ford, mislim, da ste na zelo dobri puti. Zdaj smo naredila par kilometrov, pa lih ima bilo vinkasti cist in jaz sem res ful presenečen, koliko ima tale kombi mejhen obračalni kruh, oziroma koliko enostavno se tu zavije po tistih 180 stopinskih ovinkih, po tistih rajdah pravih, tu je pač, jaz sem bil brez besed. Pa prevozim po takih ovinkih, oziroma po takih cist kar dosti kilometrov v različnih avtih, ampak ta Tourneo Custom me je ful presenetil. Probala so tudi različne vozne profile, ki jih ima, videla sva razlika, občutna razlika v tem slipperi modu pa v športnem, kada še športnega dobi avto malo, ne malo, kar precej večjo odzivnost, malo več moči in je, mislim, pač res dober skučno, tako da se mi zdi, da teh 170 konjev občutiš, ja, mogoče zdaj, a bi rabil več, mislim, da ne, vsaj za neke take normalne potrebe, ki ti hrab večina. Pa ful je udobna vožnja, se mi zdi, da recimo za prvič, ko sedeš v ta kombi, te je lih malo strah tudi tile dolžine pa širine, ampak se res hiter navadiš, ko ga lahko pileš kot avto. Vse, kar rabiš v svetu, sem tale v bistvu širina avta, špihle, pa kakšne uske ciste, narhač pa pač, wow, res je hud. Pa prednosti kombijev so, se videli, tako vsem že znane, se pravi visok sedalni položaj, imaš res dobro preglednost iz kabine, stranski oziroma stranska vzvratna ogledala so res velika, tule sredinsko, tukaj tudi. Mislim, da imaš tudi opcijo, da imaš v bistvu digitalni tale zaslon s kamero,
Tako da imaš tudi tale v bistvu nek zanimiv dodatek. Če se malo zazremo v preteklost, opazimo, da so bili kombi bel sem za kakšen prevoz tovor ali pa večjih število potnikov. Se pravi, so bili bel taki surovi, bel pusti. Zdaj, v teh cajtih je pa vse bel na temu, da je v bistvu kombi tudi tak vsestranski, udoben, tudi materiali so zelo boljši, sama vožnja je dosti boljši, pač večje take zmogljivosti. In se mi zdi, da so s tem odprli še neko novo pot, zaradi tega, ko vemo, da recimo eno prostorce je skozi manj, tudi karavana je skozi manj, so v bistvu jih nadomestili SUV-ji in pa kombi, ki so res taka dobra alternativa. Ja, so pač malo dražji od navadnega avta, ampak ponujajo pa res dost več. In tudi jaz recimo, če bi zbiral turnejo custom, jaz sam pre sebi zbral Active, ki je lih tak ma bel robusten, oziroma vsaj izgled je tak. Čeprav priznam, da tudi tale se mi ful dopade. Ne v črni baju, jaz vemo kakšna srebrna ali pa kakšna modra, ampak sej praktično se ni važno, važno, da imaš kombi. Zdaj pa cajt, da hrjo zanražem še kaj pa ist, ker mislim, da mi nekaj skriva. Wow, dobar tek. Mislim, veš, takole pa že dolg nisva snimala. Ampak tole zgleda pa res dobro. Lekom pomake, lekom pomake. Wow, to je to. Reči dober tek, pa gre pa nazaj v kombi. No, tole je pa bilo, no? Tu je, kako narediti deževen dan, odlično. Zdaj, priznal, da sem imel kar dobro idejo in tudi, ja. Zelo. Če še komu rata dolg čas, kaos okusov tlele v Škofji Loki. Uf. Po dolgem času en malo bolj izviren burger pa res dober, no. Mislim. Pa dober krompirčka. Tudi zelo dober krompirčka. Tako da to je to. A še kaj strno misli? A je to to? Ja, jaz bi še kakšen tak izlet. Ja, jaz bi pa še kakšen tak kombi, zato ker pač ja. To je to, to rabimo. Ajde, Ford, dema. Se vidimo naslednjem.